Živjo in en prečudovit pozdrav iz Posavja. Jaz bom rekla zdravo oziroma bok, tako se tukaj pozdravljamo. Aha, živjo je pa po ljubljansko. Ja, ja, ampak sta oba pozdrava lepa, ne? Sam važen, da pozdrav. Da si želimo vse dobro. Tako, ja. Zdaj moram pa spoh povedati, kdo je moja gostja in to je meni osebno vedno simpatična in vedno nasmejana Bernarda Žaran. In meni prav tako osebno vedno nasmejana in simpatična Leja. Se veselim wow, po tebi s tabo, veš? Jaz tudi. Bernarda je domačinka, tako da jaz predlagam, da kar ti razložiš, kje sva in kam greva. Ja, jaz sem iz Brestanice in sosednji kraj je Senovo. Mi dve sva se povzpeli Senovega do Jablanc in zdaj greva peš do koče na Bohorju. In rabili bova kao eno uro. Ja, tako pišem, pa glede na to, da klepetava. Uro pa pol. Bova videli. Je pa še ena opcija, lahko greva pa tudi do Slapov. Jaz predlagam, da greva do Slapov poleti, glede na to, da mislim, da na poti čaka tudi sneg. A res, da je zelo primerno. Se bojim, da niso najboljši pogoji, tako da te poleti spet rabimo Posavje. Zdaj greva pa kaj sem le noter v gost. Tako. Pa pojdiva. Dobrodošla v Posavju. Hvala. Vedno smo te tako navajeni, a veš, televizije, ko si lepo urejena v oblekcah, a ne? Vedno si kupiš škatlice. Ampak drugače si pa ti res taka zagrizena športnica. In tudi tako zasebno zelo rada hodeš, pa tekla si zelo dolg časa, pa kaj še? Ja, kak... Pravi športnik, ne, bi se smejal, če bi slišal, da sem jaz zagrizena športnica, ampak ja, zdaj predvsem hribolazim, pa hodim, pa tako se mi zdi pomembno, no, da imamo zdrav duh v zdravem telesu in tudi, da imamo zdravo telo, ne, da je posledično pol ta naš duh lahko prebiva v zdravem telesu. Sem zdaj zafilozofirala, ne, ja. Glede na to, da greš pač po celi Sloveniji. Kjer je tvoj najljubši hrib? Ja, Bohor, ne? A ja, domač hrib. Čakaj, da so pričakovanja so zdaj velika, ne? Tako da. Ja. Mislim, res rada sem tukaj doma. Ja. In ta hrib je res moj. A si videla zdajle metuljčka? Ja, to je dober znak, ne? Ja, yes! Ja. A veš, kaj to pomeni? Ne. Zdaj so videli rumenga metuljčka. Ja. In če prvega na pomlad vidiš rumenga, pomeni, da bo srečno leto. Če pa belga, bo pa nesrečno. Juhu, mi da so videli rumenga. Hvala, Leja. Zdaj imaš pa čisto vsako nedeljo zasedeno, a ne? Ker vodiš oddajo nedeljsko popoldne. Včasih je bilo bežnikom. Ja, včasih je bil vikend paket. Ja. Videla ste se mi zdi res tak uigran par, tak sanski voditeljski par. Kaj je bila tako ful dolg že kolega? Ja, sem hvaležna, no, za te službe z Jožetom. Ja. Se res marava. Mislim, vsaj jaz maram Jožeta, upam, da on tudi mene. Aha. Ampak in je poseben blagoslov delati z nekom. Jaz se tudi po 7, 8 letih še vedno znova veselim vsega srečanja z Jožetom. Res. Ja, ker je bister, ker je seveda iskriv, luciden, pa še tako srčen, fejš človek, no. In kako sta v bistvu sploh prišla vidva skupi, a sta, ne vem, vidva dala pobudo, ali kako je bilo? Mario Galunič naj jo je oženil po televizijsko. Mario je bil odgovorni urednik razvedrilnega programa. Le trobentice. O, pa res, a bi potrobila. Ha? A znaš? Ne. Ne znaš? Ne, ti znaš. Res ne. Pa te moram pa naučiti. Ti me nauči. Pušta pa. Bravo. Jaz moram pa še vadati. Mal bolj tako not, pa že vso močjo. No, v pivalni orkester me ravno ne bodo sprejeli. Lahko pa poježo solato. Ja, mimo grede imamo pa odličen pihalni in simfonični orkester v Krškem. Se bom predlagala, recimo solistka s trobentico Leja. Veš, kakšno je bilo moje študentsko delo? Kakšno? Oziroma dijaško. Obiranje kumar. Kje? Ko sva že pri rastlinah. Ja. To je bila tvoja prva služba? To je bila moja prva služba med počitnicami. O, kakšen zvok. Ja, to je gotov zaradi kaj. Kaj za ene grozljivke.
Zapiraj za sabo. Vedno tako, kaj tebe poslušaš na televiziji, se mi zdi tako, da prav tako blagodejno vplivaš na ljudi. Si tako, kaj ten tak balzam za dušo, pa tako si rečeš, joj, Bernarda bi imel pa kar v eni vitrini doma. Tako si prijazna. In me, v bistvu me vedno a če zdaj rečem, da je enako, bo cukreno, ne? Ja, bo že osladno. Ampak je res, veš? A res? Ja. A ja, pa sam sebe čez drugač vidiš. Ja, ja, ja. Pa sam sebe vidiš tudi takrat, ko nisi zana v marco pa v vitrino, ne? Ja, se to. Vsi imamo svoje sončne in senčne plati in dni, ne? In ja. Smejoče in jokave in vsak ima svoj del veselja in trplenja, ne? Tako je. Ampak recimo, a neka si bila pa najstnica, a si bila tudi tako, vedno tako slovnično, da si govorila. Veš, kaj študirala si, ne, slovenistiko, slovenščino? Veš, da ne. Tukaj je tako, taka, zelo tipična beseda, veš, da. Veš, da. To pomeni, mislim, to je v bistvu veš, da, ne? Ja, ja. Zborno in seveda ne, veš, da ne. A pa si bila tako, veš, to me je vedno zanimalo, a si bila tako tako oporniško dekle, da te je ful razganjali kot najstnico? Ne. Sem bila kar pridna. Ja. Tak, sestra je pa koliko let mlajša? Sestra Petra, ja. 4 leta pa pol je mlajša. Aha. Pa se ful razumete. Ja, zelo radi se mava. Sem zelo hvaležna za sestrco. Jaz vedno rečem, da je ona mlajša, lepša pa bolj pametna. To pa ja. Bo. Je? Zdaj pa srečno po tem snegu. Ja, ti imaš palce, jaz pa ne. Na, ti eno posodim. Wow, drugič bo še sanke pa nesli. Če už pa name padla, už pa na mehko, kar je tudi dobro. Ma ne vem, če si ful mehka. Ti imaš te športne, natrenirane noge. Tako, vedno sem tako gledala. Moram pohvaliti vašo stilistko. Ja, Nina Jagodic. Ja, ker ti ful lepo poudar to, kar je par tebi za poudar. To so tvoje noge. Ja, res. Veš kaj, daj vam in vaj pohvaliti tole kapo. Od koga pa je? Ja. Teta Marjana. Se priporočam. Ja, opala. Oh, lej. Wow. To je pa ful globok. Uspelo je. Je. Jej. Se ne boš rekla, da sem jaz prva, ker sem ti dala kompliment za noge. Ne. Ja. Ampak, a veš, da so tudi zelo, zelo drugačna mnenja. Spomnim se. Ja. Enega pisma, prav na roke napisanega, uh-huh. Že dolgo časa nazaj, ko sem še vodila oddajo prvi in drugi, ki je predstavljala programe te televizije. Uh-huh. Ena gospa se sila razjezila, kaj kažem, ta svoja kolena, če mi se nihče ni povedal, da so grda in potovčena. Pa se hecaš. In se je prav podpisala Minka in ostali gledalci. Tako da očitno so tudi ostali gledalci tako mislili, ne sem gospa Minka. Aha. In ima prav, imam zelo potovčena se kolena. Sem to pomeni, da smo imeli lepo razborljivo otroštvo. Ja. Ne. Až, ampak nikoli ne smeš teh stvari izpostavljati, ne? A ti to snemaš? Ja, se to bo vsi v kolena gledali. Lahko bi šli z avtom, ampak mi dve sva športnici. Ja. Ekstremne razmere. Ja. Zdaj se mogoče sploh ne čutim, ampak ful tiha. Ja. Zdaj sem se nekaj spomnila. Ja. Ti si enkrat vodila melodije morja in sonca. Zorelo. Ja. Ja. In ste imeli takrat, kaj je prišla tramontana. Tramontana. Ja. Ja. In je bilo tako, da so v slušalko, meni je slušalka moja ni delala, Loreli so sicer v slušalko govorili, pejta dol z odra. In se videli, sploh v bistvu nismo zavedali vsega. So prekinali prenos, ampak videli smo pa ostali z gledalci v auditoriju in je bilo prijetno. Smo se zabavali in počakali tiste pol ure, da je bilo najhujiš mimo in nadaljevali s prenosom. Le kaj papagaj se. Ja, na tekmovanje za najlepšo frizuro danes ne bi mogli. Ne. A ti, v bistvu, a ti je čuden biti zdaj v drugi vlogi, da se tebe sprašuje? Pa tako? Si tako prijetna, da kar pozabim, da snemaš. Pa. Tako da, če ti kaj preveč povem, pričakujem, da boš prijateljca v bolj zrezala. Bom. Itak smo se pogovarjali, da fulo privat življenju ponavadi ne razglabljaš, a ne? Bom spoštovala. Tako da. Ja, ta pot je taka lepa metafora, ne, življenja, ja. Ki sva
hodili skozi sneg, skozi blato, skozi veter, zdaj smo brez veterja, sonce sije, ne? In vse to je v naših življenjih. Tako je, ne. Ja. Koga ti z največjim veseljem pogledaš od moških voditlov? Ampak ne zareči Jože Robežnik, kako da vela. Ampak veš, da je Jože Robežnik moj prvi izbor. Ampak če bi recimo če bi mogla izpostaviti enega TV voditelja, pa je lahko tudi iz druge televizije. Če pomenjaš drugo televizijo, ne, sem pa Emo 2004 vodila s Petrom Polesom. To je bil kar en niz oddaj takrat in imam tudi zelo lepe spomine. Čau, Pero. Pol je on tudi eden izmed najboljših. Ja. Pa nasplošno z veseljem spremljam delo kolegov. Če bi mogla pa žensko voditeljco izpostaviti, tako da ti je ful všeč, bi pa rekla Kiro. Ja, tudi sem veliko delala z Lorelo Flego in tudi z neizmerno velikim veseljem. Tako z Lorelo se res marava, tudi tako privat. Ja. Se to. Če je kaj hudega, se znava potolažiti. Ja? Ja. Leleja, to je markacija za naju. TV kot televizija. Kaj zares pomeni, pa v bistvu ne vem, veš? Ne. Kakšni planinci. Ampak če srečava kakega pravega planinca, bova vprašali, a prav. V dolini je bila čista pomlad, tukile pa, kada prišle na Norveško. Ja. Bolj snega. Bi skoraj rabile gamaše pa dereze. Oziroma bi skoraj potrebovali gamaše in dereze. Ja, se res. A vidiš, kako začnem pa zavijati. Ti si hotela biti učiteljica. Ja. Zakaj si pa pol v bistvu se sploh prijavila na audicijo? A viš, to so pa te skrivnostne poti življenja, ne? Ja. Zaradi študentskega dela. Čistko za foro. Ja, doma imela sem štipendijo, doma so mi plačal študentski dom. Ja. Pa če želiš bolj lagodno živeti, je pa fino, da si še kaj zaslužiš. Ampak lahko bi šla, ne vem, na razgovor za kelnerco, pa nisi šla. Delala sem pa že v srednji šoli na radio Sevnica, oziroma Sevnica, ko se reče pri nas. In mi je bilo to področje dela znano in zanimivo in zelo rada sem to počela in se mi je zdel fino, da se prijavim na audicijo tako kot, ne, kot študentka, da še nekaj zaslužim, pa sem pa kar ostala. Ček, ampak recimo, s čim bi rekla, da si jih najbolj prepričala, glede na to, da se jih je prijavil 700? Kako si se pripravila, očarala si me. Ne vem. Ja, z lepoto, ne? Sva bila pa na audiciji skupaj z Boštjanom Romihom. Vem, ja. Tako da je bila dobra audicija. Okay. Z Boštjanom sva še zdaj prijatelja. Viš, kaj sem jaz rekla? On je slovenski Leonardo DiCaprio. Sem res. Tako, kar res, a veš, skozi le tak mladost, a malo me tako spominja. Zdaj si ga shranim v telefon kot slovenski Leo. Ti zdaj tako dol stojiš, da je zelen kaj en velikan. A ja, pridem bliže. To se spomnim, sem hodila na govorne vaje Kajdi Kalan. Ja. Izjemna gospa. Je pošiljam po mežik med zvezde. Ona je meni rekla, me je učila govora, hkrati mi je pa dajala tudi take življenjske dragocene napotke in je rekla, veš kaj, z lučkarji bod vedno prijazna. Od njih je vse odvisno, kako boš ti izgledala kot voditeljica. A sem res, a so kakšni taki nesramni, da ti zanalaš sence naredijo? Ne. A pa si recimo, a si na začetku medijske kariere dobivala tudi kakšna taka, mogoče nespodobna povabila za slikanje v Evinem kostumu in tako? Sem. Sem, ja. In? Zdaj pa ne več. Ne vem, ali je to z leti povezano, ne. Ali so ugotovili, da nima smisla. In kako si v bistvu reagirala na to? Ja, zahvalila sem se, ne, da ne bi hvala. Ja. Ja. Treba neki zase obdržati. Ja, ne, sem, da ne poiščejo v neponce s popolnimi postavami. Ne. Mislim, da popolnih postav ni. Ja, kako si to lepo rekla. In hkrati je vsaka ženska na svoj način popolna, ne? Yes. Lezi pa spet sneg. To smo pa tako lepo povedali zdaj. Joj. To moš nujno pustiti v daji. Bom. Mi smo zdaj povedali še tvoj najljubši hobi, ki je branje knjig, če imam prav. Ja. Če bi mogla izpostaviti recimo tri knjige, bi kjer rekla? To je zelo težko vprašanje.
vedno znova se vračam knjigama Blagoslovi starega očeta in pa zgodbo v kuhinski mizi. Rachel Naomi Remer. O čem pa to govori? To so take podnaslov imajo, mislim, da zdravilne zgodbe. Ja. Ta Rachel Naomi Remer je bila, oziroma je, zdravnica, okay. Ki pa sama boleha za kronovo boleznjo in verjame, da smo ljudje več kot samo telo. In potem opisuje zgodbe bolnikov, s katerimi se srečuje. Ona je tudi terapevtka. In to so res zgodbe, ki dajo upanje, recimo, ko si v brezup meni dobro denejo. Zelo rada berem recimo Manco Košir, njeno knjigo Dopisovanj, Darovi minevanja. Potem zdaj ima zadnja njena knjiga je O dragocenosti tišine, recimo. Pa rada berem recimo biografske pripovedi. Čudovita je biografija Jožice Avbelj, ki ste jo napisali skupaj s Petro Pogorevc. Zdaj berem recimo knjigo Vsi mi rečejo Tona, o Tonetu v Grincu. Aha. Napisala ste jo skupaj z Markom Radmilovičem. In pa brala sem tudi knjigo Osebno, Mihe Macinija, je tudi taka zanimiva zgodba. Tudi te resnične zgodbe mi tudi dišijo, ne samo romani. Tudi. Ja. Predvsem resničnost, ja. Ne vsaj meni. Ja, ja. Pa poezija, zato se, če nimaš veliko časa, ja. En tak sladkorček lepih besed, modrosti. Ne. Ti znaš v bistvu tudi ful velik pesmi na pamet. Ja. To, veš, mi so se v osnovni šoli, ne vem, učili Soči, ti znaš pa kok na pamet. Jaz sem ti povedala, da sem otrok socializma, ki je bila skoraj vsak mesec ena proslava. Pa rada imam poezijo, no. Pa še prav mi pride recimo, ko povezujem prireditve in se velikokrat zgodi kaj nepričakovanega, se kaj zatakne, pa in za zapomniti čas je super. A res? Ja, recimo Hvalnica življenju, Toneta Pavčka je taka pesem, ki si jo ponavljam kot molitev. No. A res? Ja. Kako pa gre? Naj pluska v vas vso silo, vse žile, naj vas zanese, a nikoli ne spustite, da vas podnese. In imejte ga radi, da bo tudi življenje imelo rado vas. Wow. Berni je prinesla palačinke. Ja, sem bila pred tem potepom na obisku pri mami in na moje mami spekla brezglutenske palačinke, tako da izvolila je. Hvala. Pa hvala mami Lenki. Hvala mami Lenka. Zdaj pa malo srečo preizkušaš. Veš, ene so z marmelado, ene so... dobila sem ta pravo. S čokoladnim namazom, tako da ne vem, kaj imaš rajš. Marmelada. Ah, dobro. Ja. Da probamo. 3, 2, 1. Mater so dobile. Dobre so. Hvala mami. To je domača marmelada. Spomni mi usti smo govorili. Ja. Pa kaj pa? Jabolčna čežana. Mamina marmelada. Wow, mami. Ja. A veš, ne vem kakšna je, ker zelo veliko marmelad kuha. Pač domače sadje. Imamo vinograd in ob vinogradu sadovnjak in pol. Marilčna, breskova. Njama. Jabolčna, slivova. Tako dobre pa že dolg nisem jedla. A res? Ja. I bom povedala. Res. Te rada gleda, veš? Aaaa. Ja. Še ful so dobre. Najboljše na celem svetu. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, tudi brezglutenske stvari so ful dobre, ker mi dve v bistvu obe dve trenutno živiva življenje brez glutena. Ja. Intoleranca je huda stvar, ampak ja, ne za to. Hec. Ja, ne je pa na domestku. Včasih ne jeva tako zelo dobro in slastno, ne? Ampak nimava pa težav potem, ker smo jih včasih imeli. Ne? Ja. Ampak to ne bo vesela vdaje, tako da ne bova v tem. Ne? Okay, ampak preskočva kolonoskopije, pa gastroskopije in te stvari. Ja? Sploh zdaj, ki jeva. Pa dobar tek. Manji, če se Opa! Išla sem ti brez glutensko malčo.
pozabila povedati. Kaj? Da so tukaj tudi medvedi. Oh my gosh. Se zdaj ima zimsko spanje. Ja, pa mi dve tako veliko klepetava, ja, da bi gotovo zbežali. Greva zdaj pogledati, koliko je do Zanzibarja, do Nordpola, do Avstralije, do gore Fuji. Le, ja, vidiš, da je Posavje središče sveta, od tu so smerokazi na vse smeri, na vse strani. No, tega nova gledali, ne? To ne, Machu Picchu, Trump Tower, tole se mi zdi zelo pomembno, kuhinja, ker imajo odlično hrano v tej koči. Nekaj več kot 9000 km do gore Fuji. Joj, tak lep razgled je na goro Fuji na Japonskem. Ja. Ampak moraš imeti srečo, da ni ovita v meglo. Pyongyang, do Sydneya si še želim. Naslednjič greva na listo z Buhorja, sam še iz Turc. Ja, sam še iz Turc. Mi. O, Mucek! Evo, koča na Buhorju. Ja, zdaj sicer mislim, da koča ne bo odprta. Ja, sem slaba gostiteljica, ne? Se nisem pozanimala. V ponedeljkih je koča zaprta, ampak priporočam pohod sem gor. Kak drug dan je res odlična hrana, prijazna oskrbnica, prijazno osebje. Ta koča, pa čeprav vem, je bila porušena med drugo svetovno vojno, zato da je sovražnik ne bi zasedel, potem po drugi svetovni vojni pa jo je planinsko društvo obnovilo. In danes v tej koči lahko tudi žurete. Mogoče pa za hit, ajde proba, če mogoče. A če imaš srečo, ja. Si optimistka. Odprto. Neka je! Bravo, da je. To je zaradi rumenega metulčka. Ja. Čak, sem zdaj pa še, ha. A še ena, brate. Številka dve. A. Ne, nič ne bo. Pot štirih slapov. Sam, zakaj piše, da jih je pet? Bogi pa, da so sam štiri. To zato, ker v Posavju živimo tako dobrosrčni ljudje, da dobiš enega gratis. Wow. Se kaj znajdeš iz tega zemljevida? Ja, malo pa se. Ti si se pripeljala po avtocesti iz Ljubljane do Krškega, ne? Uh-huh. Potem si šla po lokalni cesti do Brestanice. V Brestanico sem hodila v osnovno šolo, osnovna šola Adama Bohoriča. Tle nekje, blizu Bohorja, ne bi bil Adam Bohorič doma. Uh-huh. Tako da so tudi kulturno-zgodovinsko zelo pomembni in dragoceni kraji za Slovenijo. Ej, a veš, a še govoriš z mano zdaj, ko je bila koča zaprta? Ja. Imaš ti lepo barvo oči, zelo gledam. Enako, ti tudi tako zeleno, rjavo. Enako. A veš, glede na to, da si odvodila toliko enih oddaj, pa toliko enih prireditev, pa festivalov, pa to, a je sploh še tako kakšna taka neizpolnjena, skrita želja po vodenju? Pa vsaka oddaja, ne, je svoj vrsten izziv, pa nočem, da zveni kot floskola, ampak si predstavljam, da bom, ko bom starejša, se tako v miru pogovarjala. Tako ne televizično zveni, ne, ampak tako res si želim enega taga miru in časa za poglobljen pogovor. Ne. Slišite? Slišite? Za naslednjo oddajo. Ampak vsej do 100. leta je še ogromno časa, ne, in zdaj res uživam v teh nedeljskih popodnevih z Jožetom in zanimivimi gosti. In res te gre dober. A ja, kaj se pa zgodi, če ti zboliš? A se je že zgodil? Priznam, da sem tudi vodila že oddaje z visoko temperaturo ali pa ko se nisem dobro počutila. Ampak tako zanimivo, recimo,
COVID, ja. So oba z Jožetom fasala, veš, kaj sem po domače ti povedala, ja. So oba z Jožetom fasala sred poletja. Ja, če ne bi pa verjetno vdaja odpadla, kaj, ali pa Jože sam bi odvodil. No, ampak imaš pa srečo, ne, da lahko greš pa skor vsak let, ko imate oddajo januarja na pauzi, nekam potovat. Ja. In si šla tudi letos, kam si šla? Ja, letos sem obiskala prijateljico na Havaji, potem pa še malo po Ameriki, od Los Angelesa do Las Vegasa, Grand Canyon, Zion Park. Tako, se mi zdi pomembno spoznavati svet, spoznavati druge kulture, druge ljudi. Ja. Ampak pa vedno znova se pa z veseljem vrnem domov in si rečem, oh, kako lepa je ta naša Slovenija. No, pa to ni floskula, res je. Ne? Jaz prav ne bi živela nikjer drugje. Glede na to, da si bila res tako po celem svetu, celo v Južni Koreji, pa na Havaji, pa kje še, Norveška. Japonska, Afrika, v Avstraliji še nisem bila. In kjera je ona destinacija, kar rečeš, tja se bom pa še zihar vrnila? Ja, največkrat sem bila ravno na Havajih, zato ker tam živi moja zelo, zelo dobra prijateljica Elza. Jo pozdravljam. Tako recimo tam ne slišiš, da bi kdo hupal na cesti. A res? Ker so tako tolerantni drug do drugega. Tako da, če bom zdaj fejst pridna, ja. Da si bom dovolj prislužila, se bom na stara leta preselila na Havaje, pa prideš tja, pa tam posnabljava popotniško oddajo, prav. To je zdaj posnet. Ja, tako, tako in da. Potem čez 30 let... Bom jaz ti tako mahala s tem posnetkom. Tako. O, to pa z veseljem. Ja, veš, kakje lepi hajki so tam. Za Afriko si govorila, da je to tako, da, kaj že, Mahuna Matata razmišlja. Hakuna Matata, ja. Vse si približno podobno rekla. Hakuna Matata, to, če prevedemo, je nov voris, oziroma brez skrbi. To je njihov slogan, živijo tako, pač pravijo Hakuna Matata in pa tudi zelo veliko krat, recimo na Zanzibarju ali pa v Tanzaniji, slišiš besedno zvezo pole pole. To pomeni počasi, počasi, tako da tudi mi dve zdaj po tem snegu pole pole. Aha. Ampak nam Slovencem je pa bližja besedna zveza haraka, haraka, ja. To pa pomeni pohiti, pohiti. Drugač, ne, če hočete do vseh štirih slapov, se pa je, da rab za to krožno pot, ne, tako 3 ure, ja. Lahko se pa znajdeš in pripeleš do tukaj, se pravi greš od Jablance še malo naprej. Od Jablance še naprej z avtom. Parkiraš in imaš 5 minut. Kaj ja, pa to? Do objavnika, ampak naprej pa v tem letnem času so nam odcvetovali in se tega drživa, da ne bi, boh ne dej, bilo nomene stomene. Ja, tako da greva samo do prvega. Ja, poleti pa narediva to krožno pot, okay. Ne? A pa zdaj? Je pa lepo, ali ta zvuk vode in a veš, tako blizu, a tako daleč. Ja, mi dva. Sede mojih najljubših bendov. A, mi dva. To je tako kot v življenju, a veš vse. Mup, mup, mup. Nič ne bo, ampak pridemo poleti. Ja, ja, mi pa lahko verjameš, da je res čudovita pot 4 slapov. Bomo uporabila domišljijo. Ja, ja. Ampak važna je varnost, ocenili smo, da ja, tukaj legliš ni pametno, tako ja. Da pač tako je. Ej, Bernarda, meni je bilo drugač, mislim, jaz imam tako občutek, da bi te že poznala, se te poznam že dolga leta iz malih z ekranov, ne? Ampak, da si pa tako fejs, toliko pa res nisem videla, da si. Jaz se zdaj bom spet cukrena, ampak bom rekla enako, le. Res je bil lep dan in najlepša hvala. Ja, te bom kar objela. No, dejla se. Evo. Pa povabba, če te pa želijo gledalci spremljati še naprej, pa ja. Ne gledajo. Ne, delsko pa povne z Jožetom Robežnikom. Ja, in se vidimo v hribih. Adio. Pa.